Dobro večer. Poslanci državnega zbora so na petkovi izredni seji podprli tretji protikoronski zakon, ki med drugim vključuje tudi turistične bone za vse prebivalce Slovenije. Proti zakonu so med poslanci opozicije glasovali samo v Levici, medtem ko so se v LMŠ, SAP in SD, tako kot že pri prvih dveh protikoronskih zakonih, glasovanje vzdržali. Tretji svežen protikoronskih ukrepov je vreden 1 milijardo evrov. Ključni cilj pa je ohranitev delovnih mest s tem, da bo država povrnila del nadomestila plače za delavce, ki jim bodo odredili skrajšani delovni čas ali pa napotili na čakanje na delo doma. Ukrep subvencioniranja skrajšanega delovnega časa bo lahko koristil vsak delodajalec, ki vsaj 10% zaposlenih ne bo mogel zagotavljati 90% dela. Glavni namen tega zakona je pomagati podjetjem, zaposlenim v teh podjetjih, kjer je zaradi epidemije manj naročil, kjer so se nekateri trgi zaprli, logistične verige pretrgale ali kjer zaradi negotovosti še razmišljajo, ali bi naročil, ne vem, 1000 ali 2000 ali 10 000 produktov. Glede na to, da na vladi računajo, da je večina teh motenj v gospodarstvu začasnih, je prav, da podjetja ohranijo svoje kapacitete, zato je prav, da delavci ostanejo, pa če tudi ne za poln delovni čas, je za Novo 24 TV povedal predsednik vlade Janez Janša. Veljal bo do konca leta. Po potrebi ga bomo podaljšali, eventualno vsaj v nekaterih delih ali pa za nekatere panoge, še za nekaj mesecev prihodnjega leta, če se situacija ne bo izboljšala. Z namenom ohranitve čim več delovnih mest se za mesec dni podaljšuje tudi subvencioniranje nadomestila plače delavcem na začasnem čakanju na delo. Ocenili smo po analizi vseh podatkov, po posvetu z vsemi relevantnimi deležniki, da bomo na tak način najbolje odgovorili in pomagali tistim, ki res še ne bodo mogli zagnati dejavnosti. Potem pa vse spodbudili, da počasi preklopimo na koriščenje skrajšanega delovnega časa, saj želimo spodbuditi tudi turizem, ne nazadnje, katerega glavna sezona prihaja k aktivnosti. Vlada je namreč tretji protikoronski zakon pripravljala predvsem z mislijo na panogo turizma in gostinstva, ki je med najbolj prizadetimi zaradi epidemije. Odločitev, da se državljanom izdajo turistični boni, že daje pozitivne odzive z terena, pravi gospodarski minister Zdravko Počivalšek. Povpraševanje slovenskih gostov po namestitvah, in to ne samo v velikih hotelih, pač pa tudi v manjših, pri manjših ponudnikih, se izjemno povečuje. To je znak, ki potrjuje pravilnost naše odločitve, da sredstva za podporo turizmu preusmerimo v turistične bone. Določena je tudi prenosljivost bonov med sorodniki do drugega kolena. To so stari starši, starši, otroci, otroci zakonca ali zunajzakonskega partnerja, vnuki, zakonci, zunajzakonski partnerji, partnerji v sklenjeni ali nesklenjeni partnerski zvezi ter med otroci in njihovimi zakonitimi zastopniki. Poleg hotelov boste lahko z boni plačali tudi v drugih nastanitvah. Počitniški domovi, letovišča, turistične kmetije s sobami, oddajanje zasebnih sob gostom, planinski domovi, mladinska prenočišča, druge nastanitve za krajši čas in pa dejavnost avtokampov ter taborov. Vlada računa, da bo ta uloženi denar prinesel multiplikativni učinek. Pričakovati je, da bodo prejemniki bonov v izbranem počitniškem kraju poleg nočitve koristili še druge storitve. Zdaj po studiju pozdravljam generalno direktorico Gospodarske zbornice Slovenije, gospod Šmuc. Sonja Šmuc, dober večer. Hvala lepa, dober večer. Torej, če začneva s tem, s to pomočjo subvencioniranja skrajšanega delovnega časa, bo to po vaše reševalo delovna mesta ali se nekje temu vseeno ne bomo mogli izogniti? Ukrep je namenjen reševanju delovnih mest, namenjen je ohranjanju podjetij v neki kondiciji. Vemo, da ob izhodu iz krize, ko pa kriza še ni končana, podjetja nimajo enakega obsega naročil dela,
Hkrati pa ne želijo izgubljati zaposlenih, ki so del podjetja, v katere so vlagali, so se izobraževali, usposobili za delo tisto, ki ga upravljajo. Zato je to eden od ukrepov, ki je znan in v tujini, sedaj ponovno tudi pri nas. Smo 17. Država v Evropi. Prosim? Smo 17 držav v Evropi, ki so tako odločila. Ampak v nekatere države imajo to uvedeno kot nek stalni ukrep, ki ga lahko podjetja koristijo, ker stvari se z dinamiko različno odvijajo. V Sloveniji to ni kot nek stalni ukrep, ga pa zdaj dobivamo recimo, da ga lahko tudi v tej situaciji podjetja koristijo in zagotovo bo ohranil marsikatero delovno mesto. No, sicer se z namenom ohranitve čim več delovnih mest ne podaljšuje za mesec dni tudi subvencionirane nadomestila plače delavcem na čakanju na delo. Nekaj pritožb gospodarske zbornice Slovenije je bilo v času priprave tega paketa, čež da je bil predvidena ta pomoč samo za delavce v turizmu. Zdaj so bili vključeni praktično vsi, ne, če prav razumem. Tako, mi smo se izjemno prizadevali, da se ne bi delilo podjetji po panogah, ampak po stopni prizadetosti. In da tisti, ki so prizadeti enako, imajo tudi enake možnosti k temu, da pridajo v neko dobro kondicijo. Zato nas veseli, da je vlada, predvsem pa poslanci, potem, da so pravzaprav izglasovali amandma v petek, tako rekoč v fotofinišu, da so vse dejavnosti, vse panoge v Sloveniji v enakem položaju. Torej, da tisti, ki ocenjujejo, da je njihova obseg poslovanja tako majhen, da še vedno potrebujejo pomoč čakanja na delo, lahko tudi koristijo in da ga lahko krati tudi kombinirajo z skrajšanim delovnim časom. Ja, ravno to je moje vprašanje. Ne? Delodajalci torej bodo lahko izbirali, kako bodo subvencionirali delavce. Kakšna je pravzaprav razlika, kako se bodo pa vaši odločali? Odločali se bodo glede na to, kje posameznik dela in koliko je dela na tistem programu. Recimo, da jaz delam v enem programu, za katerega podjetje nima naročil, vi pa delate na drugem, kjer ima podjetje 50% naročil, se bo podjetje odločilo, da da mene na čakanje na delo, torej dokler in upajo, verjamem, da v podjetjih, da bodo v juliju, avgustu lahko ponovno zaganjali tudi te programe, kjer dela ni, torej jaz bi počakala na delo doma, vi bi pa delali s polovičnim delovnim časom. Zdaj, številna podjetja so dobila pomoč s koristnimi ukrepi v prvem in drugem paketu. Zdaj, s koncem maja, s preklicom epidemije, so se ti koristni ukrepi, lahko rečeva, iztekli. Po vaše, kateri so bili najbolj učinkoviti? Videla sva relativno burno razpravo, ki je šla dolgo v noč. Stranka Levica je nasprotovala, češ, da pravzaprav ukrepi iz prvega in drugega paketa niso bili v praksi udejanjeni v tako velikem številu, kot smo pričakovali. Kaj opažate vi kot GZS? Vsekakor je bil ukrep čakanja na delo, ukrep, ki se ga je poslužilo izredno veliko podjetij za zelo veliko število zaposlenih, kar je res odražalo, da smo naenkrat pravzaprav prišli iz rekordne zaposlenosti in naročil do zelo močnega upada in takrat lahko stvari rešuješ samo tako, kot je bilo tudi pri nas dano, torej, da zaposleni ostanejo v podjetju, podjetju se da, se subvencionira ta manko, ki ga dobijo, se pravi, ko nimaš prihodkov tudi za plače, običajno nimaš, in da se podjetja lahko stabilizirajo in pripravijo na novo situacijo. Tako da ta ukrep je bil zagotovo zelo koriščen. Drug ukrep, ki je bil nekaj novega, je bil možnost, da pokojninske prispevke oziroma da je pokojninske prispevke prevzela skrb za to obdobje država. To je tudi razbremenilo marsikatero podjetje. Ravno tako je država prevzela strošek izplačila, nadomestila plač za delavce, ki so koristili višjo silo oziroma so bili doma zaradi višje sile. Pri tistih torej, ki jim bo v letošnjem letu padel promet za več kot za 10%. Tako da je bilo kar nekaj teh ukrepov, s katerim se je precej konkretno pomagalo podjetjem, je pa res, da so ti ukrepi prihajali z zamikom. Ne? Teda podjetja so najprej morala imeti sredstva, da so izplačala in šele potem pravzaprav dobila povrnitev. No, kot že rečeno, ne pravijo razdeljenih je bilo le 20% predvidenih pomoči, zamrznenih le 1% kreditov, na to so opozarjali v stranki Levica. Kaj pravijo gospodarstveniki?
konkretnih številk tudi mi v bistvu še v tem trenutku ne poznamo. Nas bo tudi zanimalo, ko bo država, vlada pač pripravila en celovit pregled, kako so bili posamezni ukrepi koriščeni. To je tudi dobra informacija, ko se ve za naprej, kateri ukrepi dajo učinek in kateri mogoče nekoliko manj. Pri posojilih, ki spadajo v paket PKP2, pri PKP1 je bil možen moratori, to je koristilo preko 20.000 koristnikov, tako da ta ukrep verjamemo, da je bil zelo močno uporabljen. Drugi intervencijski zakon je pa prinesel poroštveno schemo, ki pa se je izkazala, da ima nekatere elemente, ki so precej komplicirani za izvedbo, zato v tem trenutku vse po našem vedenju ni še niti en kredit odobren po tej schemi in predvidevamo, da bo prišlo do spremembe uredbe, do popravka tega mehanizma, da bo lahko tudi ta mehanizem stekel. Kako boste morda vi sodelovali pri teh popravkih? Mi smo že v osnovi dali en predlog, kako naj zadeva deluje. Vlada se je odločila za en drug koncept, ki ravno tako lahko, da bo deloval, samo v tem trenutku še ne funkcionira. Ne? Obvoz preko sit obveznice se izkazuje za problematičen in tukaj bo, se pravi, delo vlade ali ministrstva za finance tisto, da najde pravo kombinacijo skupaj z Banko Slovenije in pa Združenjem Bank Slovenije. No ja, saj sem slišala, ne, kmalo bo pripravi tudi že četrti protikoronski paket. Zdaj do konca aprila je bilo prijavljenih 15.000 več brezposelnih kot v lanskem obdobju. Kako je zdaj z mesecem majem, ali število brezposelnih še narašča? Pričakujete, da bo zdaj po mesecu juniju začelo padati? Ne, mi pričakujemo, da bo stopnja brezposelnosti še nekaj časa rasla, vendar pa so vsi ukrepi, ki jih država ponudi, imajo enak namen, kot so bili vsi ukrepi, zaradi česa smo sploh v tako situacijo prišli. Pri epidemiji smo se bali, da bo krivulja ponorela in je bil fokus v tem, da jo sploščimo in s tem zaščitimo čim več ljudi. In enako je tudi tukaj. S temi ukrepi ne pomeni, da se bo brezposelnost ostala na tej ravni, ampak bojo pa ti ukrepi prispevali k temu, da ta krivulja ne bo tako strma. Pričakovanje nas vseh tudi v gospodarstvu je, da če se bojo le stvari tako obrnile tudi na mednarodnem področju in Slovenija tukaj je zelo odvisna od tega, kaj se na globalnem gospodarskem parketu dogaja, glede na to, kako močna izvozna država smo, je, da ko se bo situacija začela tudi na mednarodni ravni popravljati, da bomo v tem času torej ohranili zaposlene pri podjetjih s pomočjo države in potem bili pravzaprav v dobri kondiciji, da lahko ponovno izkoristimo nek val oživljanja svetovnega gospodarstva. Ja, ena panoga, ki je bila najbolj prizadeta, je turizem. Ne? Tam so prihodki padli za več kot 10%, napoveduje se morda celo več. Zdaj država bo reševala krizo v turizmu tudi s pomočjo teh bonov, ne, ki jih bo dobil vsak državljan Republike Slovenije, polnoletno osebe 200 evrov, mladoletne 50. Vi te bone podpirate, kako komentirate recimo te nekatere zaplete, do katerih ne bi že prihajalo, ko naj bi nekako poizkušali tisti, ki bodo oddajali, lahko rečemo, svoje sobe, nekako diskriminirati tiste, ki bodo plačali z bonom. Kako ste vi to videli? Najprej mislim, da turizem je tista branža, ki bo v letošnjem letu utrpela tudi do 70% upad, ne samo v Sloveniji, tudi drugod. Torej, to je res panoga, ki potrebuje pomoč, ni pa edina, tudi še kakšne druge z njo povezane in pa tudi sicer bo imela zelo velik upad. Pri tem, kar ste pa spraševali okoli turističnih bonov, mešetarjenje s tem, da se odločaš, ali je 200 evrov iz bona, ali je 200 evrov iz denarnice, sta to različno vredna, nista. Gre za isti znesek. In tisti ponudniki, ki skušajo delati razliko, to absolutno ni korektno. Morda bi bilo celo za razmisliti o neki črni listi takih ponudnikov oziroma preprosto. To se ne sme dogajati. Država je namenila izdatna sredstva za pomoč turizmu skozi bone. Nobena druga panoga ni dobila tako bogatega
prispevka in tudi potrebno je strani turističnih ponudnikov, da to tudi vidijo kot tako. Namenjeno je, da se lahko zaženejo, da dobijo delo in to je treba tudi tako ceniti. Prej bi pričakovala, da bi rekli, ker gre za slovenske potrošnike, bomo še bolj v bistvu pazili na to, da bodo res ostali doma, da bodo imeli odlično izkušnjo, da tudi v prihodnjih letih ne bomo hodili kam drugam, ampak bomo ostali več doma. Tako da to je ena lepa priložnost za slovenski turizem, da se izkaže. Je pa verjetno tudi to res, da zdaj poročamo o tistih, ki skušajo najti neko diferenciacijo, do katere niso upravičeni, ampak verjetno je takih v resnici malo in da večina ponudnikov točno ve, da je treba za slovenskim gostom ravnati enako v rokovicah kot s tujim gostom. Poglejte še tole, ne? S delom je začel tudi, lahko rečeva, svet za debirokratizacijo, ki ga vodi magister Ivan Simič. Vi ste v gospodarski zbornici Slovenije podprli, lahko rečemo, ta svet, ne, ki ne bi poizkušal rezati vse te predpise in zakone, ki jih je v Sloveniji prek 20.000. Zdaj začenjamo tudi že s predlogi ministrstv, ne, lahko vemo za ostrovanje pogojev za stop nevladnih organizacij v postopke pridobitve gradbenih dovoljenj. Tukaj vidiva tudi hitrejši postopki investicij za podjetje nad 5 milijonov evrov. Skratka, vi pozdravljate delo tega sveta, ne? A veste, v Sloveniji se je res razrasla ta ena fama čim več predpisov. Ne? In skušamo to zmanjšati, ampak na koncu vsaka vlada konča še z nekaj več predpisi, kot je bilo, kot je recimo začela mandat. Saj tako je bilo običajno. Tako da vedno pozdravljamo te napore, ker to so konstantni napori. Pogledati, kje so stvari prekomplicirane in kako jih poenostaviti. Zato, da lahko stvari poenostaviš oziroma da so lahko neki predpisi jasni, enostavni, pomeni, da tiste osebe, ki to pripravljajo, zelo dobro razumejo, zakaj gre. Tisti, ki se bojijo, ki ne razumejo tematike, iščejo, kako bi vsako možno luknjo zamašili z konkretnim alinejo v zakonu, zadefiniramo vsega in na koncu končamo s tem, da smo ena najbolj birokratsko obremenjenih držav. In upam, da bo tudi ta svet uspel prispevati k spremembi miselnosti, da so tudi uradniki, ki pripravljajo zakonodajo in predpise, da so samozavestni, da poznajo, da se toliko poglobijo v tematiko, da vedo, da lahko naredijo enostaven in učinkovit predpis, ker predpisi dajo varnost, ko vemo, kako je kaj treba početi, ampak če jih pa predebelo obložiš, postanejo pa sami sebi nevarnost in tudi spodbujajo ljudi ne k temu, da se jih držijo, ampak k temu, da iščejo obvode. Lahko rečeva konkretno, kateri predpisi povzročajo največ tegob gospodarstvenikom? Recimo, enega ste že sami pravzaprav omenil, ko ste me prej spraševal. Pridobivanje dovoljenj je izjemno mukotrpno v Sloveniji, pa ne gre za to, da ga na koncu ne bi dobil, kar pomeni, da so stvari uložene pretežno pravilno. Ampak ta postopki trajajo tako dolgo in ko nekaj dolgo traja, pomeni tudi, da je drago in potem nimamo više dodane vrednosti, nimamo višjih plač, zato ker pač stvari res dolgo trajajo. In kar si verjetno najbolj želimo res v tem, da se postavijo merila, v kakšnem času moraš neko dovoljenje dobiti. V tistem času ga moraš tudi dobiti. In če ga ne dobiš, je odgovornost na tistem, ki bi ti ga moral izdati, zato ker če to ne naredi, dela škodo celotni družbi. Ampak moram pa tudi povedati, da vkolikor pa gre za dovoljenje, ki ga nekdo ne sme dobiti, ga pa ravno tako ne sme dobiti. Ampak odgovor in vedenje mora biti danes, ne čez 7 let. Gospa Šmuc, najlepša hvala za obisk v našem studiju. Hvala tudi vam za vabilo. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, zdaj so na vrsti oglasi. Ostanite z nami. Na osnovni šoli Ludvika Pliberška Maribor je pri tretješolcu potrjen primer okužbe z novim koronavirusom. Učenec sicer ni kazal znakov bolezni COVID-19, je pa to po mesecu dni prva nova okužba v Mariboru. Po neuradnih informacijah sta okužena še dva družinska člana učenca. Izvor okužbe in ali je bila prinešena iz tujine, še ni znano. Sošolci tretješolca in razredničarka okuženega so že doma v karanteni. Jutri pa se v šolo vračajo še učenci od 6. do 8. razreda.
da so jih z Nacionalnega inštituta za javno zdravje obvestili o pozitivnem testu pri enem od učencev, je na spletni strani šole zapisala ravnateljica Lidija Todorovič. Vsi si želimo, da naša šola ne bi bila prva, kjer se je pojavil posamičen primer. A smo že tukaj, upoštevali bomo vsa navodila in priporočila, ter se medsebojno obveščali, kot tudi do zdaj. Razumljivo je, da smo vsi zaskrbljeni, saj se le počasi navajamo na drugačen način življenja in dela, ki ga je povzročil virus in s tem postal del našega vsakdanjika. Želim, da bi nam skupnimi močmi uspelo premagati tudi to izkušnjo in predvsem, da bi se vse dobro zaključilo za vse udeležene. 18 učencev tretjega razreda je preventivno že ostalo doma. Njihovi starši pa naj bodo pozorni na morebitne znake bolezni. Zdaj, šola je tu postopala popolnoma pravilno. Naši epidemiologi so vstopili v šolo, so najprej naredili epidemiološki anketni vprašalnik, potem so naredili preiskavo, pogledali so, ali je šola se držala vseh pravil, kot so v skladu z našimi priporočili. Potem so ugotovili, da se je držala nekako priporočil, zato so se potem orientirali samo na razred. Potem so ugotovili, da so sprejeli sklep, da je potrebno razred dati v karanteno. To pomeni, da bojo otroci vse 14 dni doma. Obolelega so dali pa v izolacijo. V luči jutrišnje vrnitve učencev od 6. do 8. razreda ravnatelje skrbi, kako bodo ob pomankanju kadra in prostorski stiski izpolnili priporočila NIJZ o zmanjšanih razredih. Poglejte, vse veste, mi smo že na začetku vsega tega procesa predlagali, da je po 12 učencev v šoli, v posameznem razredu, to ravno zaradi tega, če bi prišlo do okužbe. Kasneje je tukaj nastal en kompromis v strokovni skupini na šolstvu. Seveda smo s tem, ko smo povečali število otrok v razredu, povečali tveganje. To se je zavestno zgodilo. S tem, ko bomo dali vse otroke v šolo, bomo tudi seveda povečali tveganje za prenos virusa v šoli. Seveda pričakujemo, da se bodo šole držale vseh navodil, ki smo dali. In da bodo tako učenci kot učitelji strogo upoštevali zaščitne ukrepe. Samo tako bomo preprečili nadaljne okužbe. Jaz imam občutek, da ljudje preprosto ne verjamejo, da imamo v Sloveniji še vedno prisoten virus. In še vedno, ko mi razlagamo, da ne pač se preventivno obnašajo, mislijo, da mi pretiravamo, celo dobivam pisma taka tukaj, ampak mi govorimo samo realnost. Virus je tu in se bo razširil v vsakem trenutku, ko bo imel priliko, da se razširi. V ponedeljek so sicer po 659 opravljenih testih na novi koronavirus našli dve novi okužbi. Ena je bila v Mariboru, druga v Mengšu. Z nami pa je zdaj predsednik Združenja ravnateljic in ravnateljev osnovnih šol Slovenije, Gregor Pečan. Dobro večer. Dobar večer. Torej, gospod Pečan, imamo primer okužbe v Mariboru, celoten razred je ostal doma v luči jutrišnje vrnitve šestošolcev, sedmošolcev, osmošolcev. Nas to lahko skrbi? Ja, to je težko reči. Epidemiološka slika nam zagotavljajo je pri nas odlična, dejansko res ena najboljših v Evropi, definitivno po soseščini, ampak kako pravzaprav potuje ta virus, niti ni čisto jasno, zato so pristojni epidemiologi. Jaz lahko samo povem, da bomo imeli v šolah kar nekaj težav s spoštovanjem, z upoštevanjem priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje, zato ker bomo zelo težko zagotovili ustrezno distanco, se pravi meter in pol ali več. Zelo težko bomo zagotovili, da se skupine ne bi združevale, zato ker smo jih primorani združevati za potrebe jutranjega varstva, podaljšanega bivanja, izbirnih predmetov, če ne seveda vseh teh stvari ne moremo izvajati. Prav tako je velik problem šolska prehrana, namreč kosila in prihod v šolo, torej z avtobusi, zato ker pri nas zakon o osnovni šoli
To nalaga ustanovitelju, torej odgovornost za prevoze v šolo v veliki meri nalaga ustanovitelju in tukaj so težave zelo velike. No, verjetno ste bili tudi v kontaktu z ministrstvom za šolstvo, z gospo ministrico. Nekaj sestankov je potekalo še pred ukrepom, ki dovoljuje vrnitev osnovnošolcev nazaj k pouku. Kakšna je bila vaša korelacija oziroma vaša relacija? So upoštevali vaše predloge? Torej, na zelo veliko sestankov je bilo v različnih sestavah. Pretežno je šlo za sestanke, kjer so bili prisotni z Nacionalnega inštituta za javno zdravje, z ministrstva, potem je bil zraven običajno tudi največji sindikat učiteljski in vsi skupaj smo nekako usklajevali načine, kako bi lahko ponovno pouk stekel. Občutek smo imeli, da nas na ministrstvu kar dobro slišijo in tudi upoštevajo, žal pa tega ne bi mogli reči za Nacionalni inštitut za javno zdravje, ampak tukaj naj to ne zveni kot kritika, zato ker to pač ni moje področje in zagotovo so ukrepi, če naj zajezimo širjenje te zelo agresivne epidemije, so verjetno potrebni takšni, kot so. Problem, ki ga pa mi imamo v šolah, pa je, da pod takšnimi ukrepi dejansko mi ne zmoremo štartati ponovno pouka, ker so enostavno preveč omejujoči. Učilnice niso tako velike, da bi lahko ušolali, bom tako rekel, celoten razred ob zagotavljanju distance meter in pol ali več in to je velikanski problem. Prav tako ne moremo izvajati pouka pri določenih predmetih, a ne to so izbirni predmeti, kjer se združujejo učenci iz večjih oddelkov, ne moremo zagotavljati ustrezno jutranjega varstva, kjer se prav tako združujejo učenci podaljšanega bivanja in to so vse stvari, ki seveda na katere smo opozarjeni. Ja, pravite, gre za priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ki se je nazadnje ravna po svetovni zdravstveni organizaciji. Zdaj pravite, ne moremo spoštovati vseh njihovih navodil. Zdaj, kje je tukaj največji problem? Je to pomankanje kadra? Je to pomankanje prostora? Preobremenjeni učitelji, ne nazadnje pa pravite, ne moremo izvajati tega, ampak jutri se vračajo 6., 7., 8. razredi, torej boste izvajali. Zdaj, če prav razumem, normativi so spet normalni, kot so bili pred koronakrizo, torej razredi bodo polni, kot so bili. Ja, to je po okrožnici ministrstva za šolstvo, zato ker pač so nas poslušali, da drugače zadeva enostavno sploh ni možna. Je pa tako, vse to, kar ste našteli v vseh segmentih, se ne moremo v celoti držati priporočil. In s priporočili je nerodno to, da kljub temu, da nosijo naslov priporočila, so takšne vrste priporočila, ki jih sprejme najvišja inštanca zdravstvena v državi, obvezujoča za nas. In tako pravi tudi sklep vlade, objavljen v uradnem listu v petek 29. maja. In tukaj smo zdaj ravnatelji v zelo, zelo težkem položaju, ker imamo na izbiro kršiti zakon, ki nam zapoveduje izvajanje pouka, do katerega imajo tudi vsi otroci pravico, ali upoštevati priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje v izrednih razmerah, torej pomagati preprečevati pri širjenju okužbe. Tako da zelo, zelo zapletena in nehvaležna situacija. Kako ravnate zdaj z učence, ne? Kako je recimo združeni med odmorom, kako je z odhodom na WC, kakšni zaščitni ukrepi v šolah konkretno veljajo? Torej, učenci naj bi prihajali v šolo posamič, sami naj bi spoštovali tudi razdaljo in potem po hodnikih naj se ne bi družili, zato ima vsak razred svojo učilnico, v kateri je tekom celega dne. Na WC jih ne spuščamo več med odmori, ker so odmore preživljajo v učilnicah, pač pa med poukom posamič, zato ker tudi WC-jev nimamo na vsaki šoli toliko, da bi lahko zagotovili, da bo, ne vem, en ali dva oddelka samo uporabljal en WC, da bi prihajalo do čim manjšega mešanja ali česarkoli. Tako da je problemov, kako zagotoviti, to je res zelo veliko. Bo pa seveda kmalu na vrsti tudi valeta, ki jo bodo imeli devetošolci. Kako ne bi zdaj sploh izgledala, pod kakšnimi pogoji jo bo sploh moč izvesti? Ste v kontaktu s šolami, kako torej si zdaj to predstavljate? Dejansko valete pod pogoji, kakršne smo dobili, v klasični obliki res
jo je nemogoče izvesti, morda razen na tistih najmanjših šolah, ki imajo res majhno število učencev. Na moji šoli konkretno je devetošolcev toliko, da če pridejo devetošolci in samo njihova starša, oče in mati in približno 30 učiteljev, smo že na številki 200, ki je ta trenutek dovoljena za zbiranje ljudi. Tako da v veliki večini bodo šole skušale organizirati prireditev bodi si na prostem, kjer je zadeva malce manj sporna, bodi si ob zelo, zelo majhnem številu udeleženih ali celo tako, da bodo to posamezni oddelki, ponekod celo brez prisotnosti staršev. V glavnem plesov večinoma ne bo, če bodo, bo to ples z roditelji, starši samo, ker tukaj gre za družinske člane, a ne in ni toliko problemov. V vsakem primeru bi pa si vsi ravnatelji želeli, da lahko na nek slavnosten način tudi ta generacija zaključi svoje devetletno šolanje, torej da jim vsaj spričevala, priznanja in nagrade podelimo na nek svečan način, da si bodo zapomnili ne samo po letu, ko je bila korona, ampak tudi po čem drugem. Vam pa lahko povem, da smo v šolah že počeli mrsikaj res in da dostikrat se nam zdi, da preizkušajo, če dejansko nismo vendarle zmožni narediti tudi nemogočega. Starši so kooperativni, verjetno? Velikanska pohvala staršem. Starši z razumevanjem, v veliki večini z razumevanjem, dojemajo vse tele dogodke, podpirajo, pomagajo. Zdaj recimo, ker je taka velikanska težava pri prevozih v šolo, zelo veliko staršev vozi svoje otroke v šolo in doma so asistirali, dejansko stopili v čevlje učiteljev, tudi če tega niso bili zelo vešči. Na šolah smo se trudili, da bi pomagali, da bi asistirali in ponekod smo bili uspešnejši, ponekod manj. Ampak res velika hvala in zahvala tako staršem kot učiteljem. Najlepša hvala za vaša pojasnila. Hvala za povabilo. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila tema dneva. Vidimo in slišimo se ponovno jutri. Lep preostanek večera, lahko noč.